Pri pravilni izbiri čelade je prva stvar zelo pomembna, skratka, da dobimo neko izhodišče oziroma obseg glave. Obseg glave nam pokaže velikost čelade, ki pa ni nujno, da je pravilna. Zato je zelo pomembno, da se poskusi več modelov čelade. Isti proizvajalec ima lahko več različnih oblik kalupov. Kaj pomeni oblika kalupa? Skratka, vsi ljudje nimamo enake oblike glave, skratka, oske podolgovate, okrogle, široke glave in tako naprej. Poleg velikosti, poleg kalupa je zelo pomembna zadeva še, da izberemo pravilne materiale. Skratka, namen uporabe čelade, na katerem tipu motorja čelada uporabljamo, za katere hitrosti čelada uporabljamo. Če začnemo pri same velikosti čelade, bomo probali mogoče 2-3 različne modele, pa 4 različne modele, da ugotovimo pravilno velikost in pa še kalup čelade, ki ustreza njeni obliki glave. V tem primeru jasno vidimo, da čelada, ki je prevelika, z lahkoto pade na oči. Skratka, kar ni v redu v primeru paca, tako čelada lahko zelo hitro sname iz glave dol in pa pri večji hitrosti lahko pride do vrtinčenja zraka med motorjem in med čelado, kar povzroča gibanje čelade oziroma gibanje potem celega telesa pri motoristu. V primeru premajhne čelade čutimo zelo močne pritiske, skratka sploh v ličnem delu glave in pa pritiske lahko na čelnem delu glave. V tem primeru tudi vidimo, da se čelada ne osede dobro, stoji zelo visoko na glavi, kar pa pomeni, da bo pri uporu zraka v čelado lahko pride do drobnih vibracij oziroma pride do drobnih vibracij in te vibracije povzročajo lahko glavobole. Skratka, ta čelada je neprimerna, ker je premajhna in premočno tišči. Pri pravilni velikosti vidimo zelo jasno, da lepo enakomerno prime po ličnem oziroma po obraznem delu, zadosti globoko se osede, ampak ne pregloboko. Skratka, ta čelada ne pada naprej na oči, ne moramo jo stakniti in pa v primeru gibanja levo-desno vidimo, da se drži glave, ampak giba samo, kukor nam dopušča kožo oziroma kukor dopuščajo ličence. Pri samih materialih je zelo pomembno, da si izberemo pravilni material za pravilni stil vožnje, za pravilni tip vožnje. Skratka, poznamo lahko polikarbonatne materiale, skratka nižje cenovne razrede oziroma nižje kvalitetne razrede. Poznamo kompozitne materiale, steklena vlakna, kevlar, karbon. Razlika med temi materiali je definitivno v trdnosti oziroma v varnosti. Kompozitni materiali, steklena vlakna, kevlar, karbon bistveno bolj absorbirajo udarce v primeru padca, skratka manj sile se prenese iz čelade na glavo, skratka manjše poškodbe so možne. Pri sami varnosti je zelo pomembna tudi izbira barve, skratka zelo dobro je, da si izberemo svetlejše, pisane, žive barve oziroma v zadnjem času zelo popularne oziroma ne samo popularne, tudi zelo varne fluo barve. Bistveno prej nas opazijo drugi udeleženci v prometu, kar pomeni večjo varnost za nas. Za samo varnost motorista je zelo pomembna tudi pritrditev, pravilna pritrditev čelade. Skratka, pri prpenjenju čelade, da ni preveč zračnosti. Skratka, ker čelado zapnemo, da nekje dobimo nekje prst noter med grlo in pa med paskom. Skratka, da nas ne otesnuje preveč, obenem pa zelo močno stisne, da nam v primeru padca čelado ne stakne iz glave. Pozorni pa moramo biti tudi na certifikate oziroma na homologacije, ki jih proizvajalci uporabljajo za evropske standarde. Pri prometnih nesrečah z motorjem je potrebno upoštevati, da gre vedno za visoko energijske nesreče in tukaj je neminovno poleg poškodbe dolgih kosti in votlih organov poškodovana tudi glava. Pri udarcu glave v trd predmet ali ob tla seveda pride do prenosa silnic udarca tako preko lobanjske kosti v globino in v možganovino. Seveda je izredno pomembno, kakšne kakovosti je ta čelada, kajti kvalitetna more ustrezno absorbirati silnice udarca in preprečiti prenos le-teh na lobanjsko kost in preko lobanjske kosti na možganovino v notranjost. Zato je uporaba kakovostne čelade izredno pomembna pri vožnji motorja. Pri izbiri oblačil je zelo pomembno, da so oblačila zelo uprijeta. Skratka, ščitnik je kompaktno na telesu, seveda, ampak ne v tej meri, da nas ovira pri sami vožnji. Zelo pomembno je zaradi tega, če je v primeru padca, če je jakna prevelika, če so hlače prevelike, v primeru padca lahko pride do zdrsa ščitnika iz telesa, skratka se ščitnik premakne iz telesa, skratka nima nobene funkcije, ki bi jo mogel imeti.
V primeru prevelike rokavice, skratka, prsti so bistveno krajši, kot je rokavica, nas lahko onemogoči pri samem potegu na zavoro oziroma na sklopko, kajti rokavica se lahko zatakne za zavoro in nas ovira pri hitri reakciji v neprijetnih situacijah. Pri sami izbiri obutve moramo biti zelo pozorni na stil vožnje, tip motorja, ki ga uporabljamo, a gre to za enduro, cross motorje, gre to za cestne motorje, gre za mestno vožnjo oziroma gre za športno vožnjo. Kratka, če govorimo o športni vožnji, je zelo pomembno, da je škorenj zopet zelo prijet, da se čim bolj prilega sami nogi, skratka, da ni prevelek, tako kot pri ostalih tipih sicer vožnje, da ima čim večjo zaščito. Za mestno vožnjo lahko uporabljamo kaj lažjega, kaj bolj zračenega, ampak seveda obvezna je zaščita gležnja. Prsti, peta, gležen so najbolj izpostavljeni deli na motoristu in to je minimalna zaščita, ki bi jo vsak motorist potreboval imeti. Poškodbe motoristov v prometnih nesrečah se pomembno razlikujejo glede na to, ali so uporabljali zaščitno opremo ali ne. Zlasti pri nižjih hitrostih lahko kvalitetna zaščitna oprema zaščiti motorista in ga obvaruje pred hujšimi poškodbami ali pa jo celo odnese brez poškodb. Brez zaščitne opreme pa že padci pri nižjih hitrostih lahko povzročijo globoke odrgnine, odprte zlome, večje raztrganine mišic, kar vse bistveno zakomplicira zdravljenje. Seveda pa po drugi strani pri visoki hitrosti tudi zaščitna oprema ni dovolj, da bi jo odnesli brez poškodb ali da bi preživeli. V zadnjih letih na trg prihajajo nove in nove zaščite za motoriste. Ena izmed teh zaščit so tudi zračne blazine za motoriste. Poznamo več tipov zračnih blazin, različnih kvalitetnih, različnih cenovnih razredov, seveda tudi različnih varnostnih razredov. Demonstracija ene izmed zračnih blazin, boljših zračnih blazin nam omogoča maksimalno zaščito prsnega koša, hrbtnega dela, in pa navsezadnje v primeru padca gibanja glave naprej, nazaj in levo, desno. Skratka, poškodbe vratnih vreten so zelo pogoste pri motoristih. Zračna blazina poleg hrbtenice, poleg prsnega koša nam onemogoči oziroma omogoči čim manjše gibanje čelade na motoristu oziroma glave motorista. Pri sami sprožitvi jasno vidimo omejitev gibanja motorista oziroma glave motorista, skratka, kar nam omogoči poškodbe vratnih vretenc, zaščito hrbtnega dela, skratka, nekje od trtice do vratnih vretenc in pa v prednjem delu, skratka, vitalne dele prsnega koša in pa delno trebušne zgornje dele trebušne votline. Videli smo, da za varnost na motornem kolesu ni dovolj le kvalitetna čelada. Potrebna je vsa oprema, potrebno je pomisliti, ko se odločimo za njo, da je kvalitetna in da je predvsem zelo vidna. To ne velja le za motorista, ampak tudi za sopotnika in sopotnico in pa za vse tiste kratke vožnje, pri katerih v bistvu niti ne pomislimo, da je potrebno misliti tudi na varnost.